Kakšen je pravzaprav položaj mobilnosti mariborskih invalidov? Osrednja tema tega današnjega posveta je res za mobilnost invalidov v Mariboru. Položaj se izboljšuje, res pa je, da se več daje poudarka urejanju okolja in javnih ustanov, recimo tudi za gibalno ovirane osebe, medtem ko težava za druge invalidnosti je predvsem v zakonskih aktih. Kaj naj bi prinesel današnji posvet? Današnji posvet bi naj prinesel neko sodelovanje, pretok informacij, komunikacijo med društvi, pristojnimi mestnimi službami, oblikovanje neke akcijske skupine, učenje na izkušnjah za pridobitev listine občina po meri invalidov na primeru druge občine in pa seveda neko načrtovanje akcije v prihodnje. Občina po meri invalidov je pravzaprav slovenjgraška občina. Zakaj? Moram povedati, da mestna občina Slovenjgradec je skupaj z Zvezo invalidov Slovenije, Zvezo delovnih invalidov Slovenije in Društvom invalidov Slovenjgradec odločila, da postanemo občina, ki bo bolj prijazna invalidom. To pomeni, da smo nekako skupaj z njimi začeli načrtovati svojo dejavnost za odpravo vseh arhitekturnih ovir, komunikacijskih ovir, potem začeli smo se nekako načrtno izvajati njihovo promocijo in njihov način dela v občini. Koliko časa že to počnete in koliko ovir ste odstranili? Sam projekt smo začeli izvajati konec leta 2007, ko smo izvedli prvo okroglo mizo. Medtem, ko v letu 2008 smo na projektu intenzivno delali, ter na koncu ob dnevu invalida tudi pridobili ta laskavi naziv. Ob vprašanju, koliko ovir smo odpravili. Treba je povedati, da ovire se odstranjujejo sprotno v skladu s finančnimi možnostmi. Zdaj si zelo težko reči, koliko ovir je bilo odstranjenih. Treba je pa povedati, da potekajo aktivnosti na celotnem področju življenja, ker ovire v življenju invalida niso samo arhitekturne ovire, ampak so tudi vse ostale ovire, ki jih ovirajo v njihovem življenju. To pomeni od prometa do verskih, kulturnih, šolskih težav. To pomeni, da treba ovire tudi tukaj odstranjevati. Bi rekli, da imajo v Slovenjgradcu invalidi možnost pravzaprav priti v vse kulturne ustanove in recimo zdravstvene občine in podobno? Kar se tiče kulturnih ustanov, je potrebno povedati, da je mestna občina Slovenjgradec v zadnjem letu dveh, naredila ogromni korak in sicer v galerijo likovnih umetnosti smo izgradili dvigalo, s katerim imajo možnost priti v galerijo in muzej. Potem prilagodili smo tudi kulturni dom Slovenjgradec. Pred dobrimi 14 dnevi pa smo imeli tudi otvoritev oziroma izobraževanje za gluhe in naglušne ljudi. Medtem, ko smo nekako imeli možnost v letošnjem letu vzpostaviti indukcijsko zanko v samo ustanovo. Kaj bi rekli, kako je v Mariboru poskrbljeno za gibanje invalidnih osebnosti? Bi rekel, da se v Mariboru na tem projektu že dosti dogaja. Ne? Maribor je prijazno mesto do invalidov, ampak še pravimo, še premalo. Ne? Zato je danes tukaj takšna stvar, kaj se to danes dogaja, je pozitivna stvar. Vse pravim, to je tudi dosti pripomoglo k temu, da imajo študenti za diplomsko nalogo, ne? Odprava arhitektonskih ovir. Skratka pozitivno. Glede na to, da ste na invalidskem vozičku, kam pravzaprav v Mariboru najtežje pridete? Ja, v Mariboru se pravi sanitarije, bankomat, ustanove, kot so zdravnik. Druga stvar je, da ti prideš k zdravniku osebno, da se vidiš z zdravnikom osebno pogovoriš, kot pa da eden pokliče po telefonu. Lekarne, upravne enote, občina, banke, pošte. Ne. So neke stvari urejene. Upam pa, da bo s takšnimi dogodki, ko je danes, še več.